Živijo družba, to so digitalije in pred nami je že nova, druga kreativna naloga za vas, tokrat pod oznako in ne pod hashtagom, nič več, pod oznako, po slovensko, po naše, muzej, torej Lojtrca, muzej in seveda standardna oznaka je Lojtrca digitalije. Naloga je, v predalu poiščite svoj najstarejši telefon, gotovo se vam še kje vala zaprašen. V demonstracijske namene bo meni osebno služila tale stara Nokia. In vršte aparatek na Instagram pod, kot že rečeno, oznako muzej. Takole, evo, jaz si bom zamislil eno takole kreativno sliko, v zadnji imam eno svojo fotko, takole. Evo Nokia, kakor da se slikam, in evo ga, plunk, share, uf, gre v oblake, sodelujte.